Zakon lahko predlaga vlada, torej ministri s premijejem. Lahko ga predlaga vsak od 90 poslancev v državnem zboru, 5000 voljivcev, torej polnoletnih državljanov ali pa državni svet. Vsak predlog zakona mora vsebovati naslov zakona, uvod, besedilo členov in obrazložitev. O zakonu na to poslanci govorijo trikrat. Rečemo, da o njem razpravljajo na 3 obravnavah. Po končani 3. obravnavi poslanci o zakonu glasujejo. Zakon je sprejet, če se z njim strinja in zanj glasuje več kot polovica od 90 poslancev, ki pridejo na sejo. Zakon pregleda tudi državni svet, ki nadzira delo poslancev in lahko v 7 dneh zahteva, da poslanci o njem glasujejo še enkrat. Če posamezni skupini zakon ni všeč, lahko zahteva referendum, na katerem volivci odločamo, ali je po našem mnenju dober ali ne. Če se nič od tega ne zgodi, na koncu zakon podpiše predsednik republike in zakon začne veljati. A zakon, ki ga imenujemo Zakon o interventnih ukrepih za zajezitev epidemije COVID-19 in omilitev njenih posledic za državljane in gospodarstvo, je predlagala vlada, ki si želi, da je sprejet po malo drugačnem postopku, ki je tudi dovoljen, rečemo mu, nujni. To pomeni, da se lahko vse 3 obravnave v državnem zboru združijo v eno in se v predlogu takoj glasuje. Če tudi je državni svet že vnaprej povedal, da zakonu ne bo oporekal, je treba počakati najmanj teden dni na tiste, ki bi morda želeli sklicati referendum. Tako bo zakon, o katerem bodo poslanci predvidoma glasovali danes, lahko začel veljati šele čez 2 tedna, a zadeve bo urejal tudi za nazaj, torej za čas, ko še ni bil sprejet, je pa že bila razglašena epidemija.